Sončna in topla sobota je na dogajanje prvega festivala napihljivih igral Veverička privabila številne obiskovalce. Najbolj so uživali najmlajši, ki so se lahko zabavali na več kot 20 različnih napihljivih igralih. Ker lahko skočeš. Pa kaj še lahko počnete? Kakšna pa so vsa ta igrala? Različna. Velika. So ti všeč? Ja. Zakaj? Ker so različna, pa ker so mehka. A tebi, zakaj so všeč napihljiva igrala? Zato, ker lahko skačeš, pa to bogani so. Prišel sem se malo igrati na igrala, pa... Pa so ti všeč napihljiva igrala? Ja. Zakaj? Zato, ker lahko skačeš, pa se igraš. Prvi Veveričkin otroški festival je poskrbel za vse generacije. Ne samo za otroke, saj je tako rekoč družinski. To je prvi Veveričkin otroški festival. To je v bistvu festival otrok in družin. Ideja je nekšno celodnevno dogajanje, igre, zabave, smeha. Se nekaj dogaja, kjer lahko pride otroci, se zabavajo. Imamo ponudbo za starše, za otroke. V ozadju pa vidimo številna igrala, napihljiva, kakšna so, kaj omogočajo, kakšna zabava je to? Mi ponujamo, v naši ponudbi je preko 20 napihljivih igral, različnih motivov, predvsem risani junaki, ne vem, pod super junaki, te pol imamo tudi za manjše, recimo čist manjše naše, nično mala veverička. Ponujajo pa predvsem rajanje, gibanje, sprostitev, nepozabno zabavo. Odločili so se, da naredijo ne samo prvi otroški festival, ampak da bodo predstavili zanimivo zabavo za otroke tudi drugim. Zato smo se tudi danes zbrali, da bomo šli en korak naprej, glede zabave, pa glede nečesa novega v Sloveniji. Najin cilj je tudi ne samo na tej lokaciji, kot Veveričkinega festivala, narediti, ampak tudi drugi po Sloveniji. Tako, da se bodo lahko otroci povsod igrali in uživali na napihljivih igralih, ki niso samo v obliki gradov, ampak predstavljajo najboljše risane superjunake.